Pozdravljeni. Hvala lepa za predstavitev. Hvala seveda tudi oddelku za to priložnost in fakulteti za to, da lahko predstavim naše delo. Zdaj, začel bom s tem, jasno, prihajam iz katedre za biokemijo, delamo zelo zanimive raziskave. Jaz vam bom pokazal en delček teh raziskav, predvsem zato, ker se mi zdi, da bi bil zanimiv za vašo, za to široko občinstvo. Res je, na katedri, kako vidite, smo majhna skupina, zato tudi sodelujemo z drugimi katedri, ki imajo specifično znanje, in sicer s katedro za zoologijo, kolegice in kolegi, in pa s katedre za molekularno genetiko in biologijo mikroorganizmov. Zelo dobro pa tudi izkoriščamo infrastrukturo znotraj dveh infrastrukturnih centrov, in sicer za raziskave molekulskih interakcij in pa za mikroskopijo bioloških vzorcev. Zgodba, ki vam danes pokazal, je torej izum, iznajdba, zato, da vas navduši, da vas prevleče v zgodbo. In sicer, to je ta bakterija Bacillus thuringiensis serovar israelensis. Verjetno vas je mnogo od vas na biotehniški fakulteti že slišal za bakterijo Bacillus thuringiensis. In sicer, zakaj je ta bakterija tako značilna, specifična oziroma pomembna? In zaradi tega, ker sintetizira proteine, kristalne proteine in citolizine, ki se uredijo v prostoru, tako da tvore take kristale. In te kristale, to tvore tekom sporulacije, ko bakterija sporulira, lahko potem larve določenih organizmov zaužijajo in izvede potem te zaužiti kristali, toksičen efekt na tak način, da se raztopijo v prebavilih larve, se sprocesirajo, tako da ratejo aktivne molekule in lahko tvorijo pore na epitelne celice teh larv. Zakaj je pomembno? Ta serovar israelensis pa je zaradi tega, ker je zelo specifičen proti larvam komarjev. Ne? In seveda si rečete, fantastično, recimo, če pokažem en primer, recimo, to so larve komarja v tretji razvojni stadijo, to je pa video, ne, komarja, larve komarja, ki so bile tretirane s sporami in s temi toksini preko noči. Ne, torej, res efektiven insekticid. Zdaj si rečemo super, ne, ležimo na plaži, toplo je, dopust imamo in ne, ni samo zaradi tega, ne, ampak predvsem to, ker komarji so pomembni vektori, so pomembni prenašalci bolezni, torej povzročiteljev bolezni, kot so malarija, povzročiteljev denge, rumene mrzlice in podobnih zelo pomembnih bolezni. In s podnebnimi spremembami, veste, da tudi v naše kraje prihajajo tudi vrste komarjev rodu Aedes, recimo tigrasijazijski komar je pogosto prisoten, ne, že kar vsako leto na našem področju. In zaradi tega je tudi v to smer naša skrb usmerjena, da razumemo biologijo, kako bi lahko s tem bakterijo, boljšim poznavanjem, lahko tudi naredili boljši biopesticid. Zdaj, kar je pomembno, je torej, pomen same raziskave je v tem, da bi bolje razumeli to bakterijo in sicer lahko si predstavljate, glede na to, da je to 10-milijonski trg na leto samo za tretiranje s formulacijami te bakterije komarjev, si lahko predstavljate, sigurno je to odlično preučen organizem in dejansko je. V zadnjih 20-ih letih so številne raziskave bile narejene na nivoju toksina, na nivoju organizma, ampak ključno za nas vprašanje je to, da ni pa zelo dobro bilo proučeni ti zunaj kromosomalni elementi, ki so v tej bakteriji. Torej, če schematsko prikažem bakterija vsebuje svoj genom, kromosom, in pa kar veliko število zunaj kromosomalnih elementov, dva med njimi sem izrisil, in sicer to so genomi virusov in ti nas zanimajo. Torej, noter speče so v teh tudi komercialnih sevih, ki jih kupite, ki jih v bistvu, katerih formulacije trosimo po površini zemlje, po vodah, ne, po poplavnih območjih, v bistvu vsebujejo genome virusov, ampak čisto točno ne vemo, kaj ti genomi, v bistvu, kakšne proteine imajo zapisane in kaj točno delajo ti proteini. Kako lahko vplivajo na fiziologijo bakterije? In to je naše znanstveno vprašanje. Danes vas bom zelo ostro usmeril v razmišljanju in sicer vsi komercialni sevi imajo vsaj dva genoma virusov in sicer za en virus, ki je krožna molekula DNA noter in sicer
viruse, bakterije, rečemo jim bakteriofagi oziroma krajše fagi, temu bomo rekli jumbo fag, kjer je ogromen fag, in pa drugi virus je pa, genom je pa linearna DNA, to je vse, kar si zapomnite, in je, sicer je pa drugi fag, bom pa kar poimenoval gilničena. Torej bakterija, vsi te sebi vsebujejo te dva genoma fagov in zdaj za nas je znanstveno vprašanje, kako ti virusi, v bistvu determinante teh virusov, vplivajo na fiziologijo bakterij, kako med sabo te virusi dobesedno znotraj tega pomembnega biopesticida komunicirajo. Ne? In mi se ukvarjamo z molekularnimi mehanizmi. Torej, ta tripartitan sistem nas izredno zanima, virus, bakterija in eukariont, naš sistem je torej, kar bom danes predstavil, virus gilničena v interakciji z bakterijo in kako vpliva na njeno fiziologijo in potem to vse skupaj, oziroma, kar nas zelo zanima, če lahko virus direktno na, tudi na eukarionta vpliva na obnašanje eukarionta oziroma celo larvicidnost. Bodi dovolj za začetek, če pridem sami informacije glede genoma, tega faga, res vas ne želim preveč obremeniti s tem. Vse, kar bi vam rad povedal, je to, da torej, ta gilničena, ta virus, je linearna molekula DNA in iz zelo mehna, 15 kilo baznih parov, to je res mehen košček molekule DNA, noter linearna dvoverižna DNA in pomembnih je teh prvih 8 genov izrisanih, torej te škatlice pomenijo posamezen gen, ki kodira za posamezen protein. In teh 8 proteinov je v bistvu regulatornih. Zna upravljati s virusom ali speče obstal v bakteriji, ne, kot samo genom, ali bo pa prišel ob stresu v to, da bo prišlo do sinteze novih virusnih delcev in izhoda oblizi bakterije. No in pozornost bomo danes usmerili samo temu številki 7 genskemu produktu in sicer ugotovili smo, da ta genski produkt številka 7 je s kolegi iz Kanade smo uspeli določiti kristalno strukturo in sicer gre za homodimer, torej iz dveh identičnih podenot sestavljeno molekulo in kar je zanimivo je to, da ta molekula je velika vsega 50 aminokislinskih ostankov. To je res dobesedno kratek majhen protein in česa je sposoben, ne, to je ta protein, ki ga sintetizira bakteriofag, ne, znotraj bakterije. In ta protein je sposoben direktno interagirati s transkripcijskim faktorjem gostitelja, z bakterijo. Bakterijskim proteinom direktno interagira in kot vidite spremeni konformacijo tega transkripcijskega faktorja in s tem tudi izboljša afiniteto vezave tega transkripcijskega faktorja do DNA. Ne le to, ta protein bakterije, torej prevzame delovanje proteina bakterije, virus. Ne? In ta protein bakterije v normalnih razmerah, ko virusa ni, se veže na približno 50 mest in okvirno 50 genov nadzira. S tem pa, ko virus sintetizira ta mali protein, pa povzroči to, da ta transkripcijski faktor kar naenkrat nadzira večji nabor genov, kar vam bom danes pokazal. Torej zna spremeniti, v bistvu, zna skontrolirati in prevzeti delovanje enega proteina bakterije, gostitelja, virus. Ne? In s tem jasno vam bom pokazal par transkriptomskih podatkov, da vam to podkrepim. To zanimiv ta molekularen mehanizem, ki sem vam ga zdaj opisal. Kako lahko virus prevzame nadzor nad bakterijo? Torej, točno vidite molekularni mehanizem tega preko enega mehkega proteina. In sicer, zdaj ta graf, čim manj podatkov vam bom prvo predstavil, da pa čim več povedati o risat ozadje. Ta graf predstavlja na X osi v bistvu spremembo v izraženju genov na globalni skali, to pomeni, vsaka pika prikaže diferenčno izražen gen v bakteriji, Bacillus thuringiensis. In zdaj, če greste proti vrednosti večji od nič, so to geni, ki izkazuje zvečan prepis, vrednosti nižji od nič izkazuje vrednosti, ki nižji prepis izkazuje. In sicer kar primerjamo torej recimo v tem schematskem prikazu sev bakterije, ki ne vključuje tega faga gilničena, ampak samo genom tega jumbo faga. In sicer smo bakterijo tako naredili, da smo jo povzročili poškodbo DNA in pogledamo kot kontrolo, da vam prikažem na enem grafu, pogledamo, če poškodujemo DNA, a pride res do indukcije, torej sprožitve prepisa genov tega jumbo faga.
Okay? Zaradi tega, ker primerjamo sev, ki ima poškodbo DNA, s sevom, ki nima poškodbe DNA. Torej, vsaka pika označuje spremembo v izraženju genov. In sicer, kar na grafu zelo nazorno vidite, modre pike označujejo prepis genov tega jumbofaga. In vidite, da so vse usmerjene desno od nič, torej so izjemno prekomerno prepisane v primerjavi s sevom, ki nima poškodbe DNA. Hkrati se vključijo, opisani so še tudi geni, ki so vključeni, katerih proteini so vključeni v popravljalne mehanizme. Torej, kar vam slika kaže na to je, čim poškodujete bakterijo, bo ta virus prešel v indukcijo in se bo sprožil, da bo sintetiziral nove virusne delce. To je tako kot zmeri rečemo, kot podgane, ki zapuščajo potapljajočo se ladjo. Ne, pač. Gostitelj je poškodovan, kaj bom v njem? Jasno, zbežim ven, naredim nove virione. Ne. In to je dobesedno tako nazorno povedano. Ne. Ok, kaj se pa zdaj zgodi, ko vstavimo notro to bakterijo, ta GP7 protein? Okay. Ne bom veliko zgubil časa, torej ta, samo ta mali protein smo v bistvu sintetiziramo te bakterije. V normalnih nivojih, kakor če bi se iz genoma faga sintetiziral in primerjamo z bakterijo, ki ne sintetizira tega GP7 proteina. In kar naenkrat vidite, verjetno ste videli spremembo, diferenčno izraženi geni za ta jumbo fag so kar naenkrat negativno izraženi, torej so znižani v prepisu, zaradi tega, ker je ta GP7 globalni regulator. To pomeni globalni, nadzira večji nabor genov v tej bakteriji. Poleg teh genov, tega drugega faga, so tu še prepis genov nadzira negativno, ki so vpleteni v zaznavo stresa, kot je poškodba DNA in pa zanimivo, tudi zvečano sintezo naredi nekih virulenčnih dejavnikov te bakterije, kot so fosfolipaza C, ki je ena ključnih fosfolipaz, vpliva na sintezo virulenčnih dejavnikov, kot so citolizini in pa kolagenaze. Torej, verjetno vpliva tudi na fiziologijo in s tem virulenco tega seva do larve. Okay, to so še v poteku raziskave. V preseku, kar sem vam hotel povedati in sem vam pokazal, je torej, znotraj bakterije imamo torej genoma dveh fagov, virusov. In virus gilničena sintetizira ta mali protein, 50 aminokislinski, ki zna nadzirati preko tega, da prevzame gostiteljsko transkripcijski faktor, lahko nadzira, da prepreči prepis genov sobivajočega faga. Zakaj je to pomembno? S profesor Gostanškom smo lahko vizualizirali tudi ta fag, ne ta jumbo fag, vidite, da je kar velik, tam 200 do 300 nanometrski. Seveda, zato, ker si ta gilničena hoče narediti, da ko prije do poškodbe DNA, da bo to preferenčni fag, ki bo nastal. Ne, hierarhijo zna vzpostaviti, nekako komunikacijo znotraj, ampak poleg tega, pa ne da samo skomunicira, da bo prevzel nadzor nad drugim virusom v isti bakteriji, ampak tudi zna vplivati na določeno mer na fiziologijo te bakterije oziroma na prepis genov, zaenkrat sem vam samo pokazal. V detalje naprej ne bom šel, ideja je torej o tem, da smo na tem prvi stopnji, vam sem vam pokazal samo en regulator, smo preučili tudi druge od tega virusa, preučujemo, kako vplivajo te regulatori virusa na samo bakterijo. Zakaj? Ker nas zanima potem, če lahko kukarkoli vpliva to vse skupaj na larvicidnost, na obnašanje larv in to je tist zaključek, ki bi vam ga podal. Zahvaljujem se jasno članom, članicam katedre za skupine za biokemijo. Predvsem bi izpostavil Anjo Pavlin, ki zaključuje doktorat. Anželov še je pred dnevi, smo bili na lepem dogodku, je prijel Prešernovo nagrado biotehniške fakultete za to delo, ker je so to bioinformatiko izvedel, izjemno sposoben. In pa drugim članicam in članom navedenim Gregor, Bajc, moram izpostaviti, to je alfa in omega tega infrastrukturnega centra za študijo molekulskih interakcij. Ne izpostavim še Roka Kostanjška, ki pa je, s katerim pa res super sodelujemo glede vizualizacije vseh teh molekul in torej vizualizacije samih torej virusov in ostalih pač struktur v celicah. Zdaj, navedel sem še
sodelave drugih inštitucij, kar bi rad izpostavil, Nadim Fornelos je tista, ki nas je okužila s tem fagom, da še zdaj nadaljujemo iz Broad instituta in pa kolegi iz Kanade, iz Univerzite v British Columbia, iz Natalie Strenjatka laboratorija, Nathaniel je bil tist, ki je bil ključen za te strukturne študije, katere molekulske mehanizme sem vam lahko danes pokazal. Torej, s tem se bom ustavil, zaključil in vam predal besedo za morebitno vprašanje. Hvala lepa.